Blagoslov, prinašam vam eno dobro novico. Izšel je priročnik, mala knjižica Vladni ukrepi in človekove pravice. Izdala jo je Rodna zemlja Jasna Martinjak. In zdaj vam bom predstavil ene par ključnih zadev. V tej zadevi pomagali si boste z navodili, kako ukrepati, če vas ne spustijo v določeno trgovino, poslovalnico, ker pač je protiustavno in nezakonito. Tukaj noti razložen, po katerih členih je nezakonito. Naročite jo pa lahko na telefonsko številko 041-790-757 ali pa po mailu jasnamartinjak5@gmail.com. Da vam kratko vsebino sam povem, kratko vsebino, majhen pregled ustavnih zakonov, vaših pravic, razlika med zakonom in uredbo, nekih kazenskih zakonov in obrazci, kako se izogniti obveznemu cepljenju. Najbolj bistveno je pa tale odlok v PCT-ju, kjer v drugem členu, ta je bil sprejet v uradnem listu 4.8.21 in je odlok o načinu upravljanja in izpolnjevanja pogojev problemnosti, cepljenosti in testiranja v zvezi z nalezljivo boleznijo COVID-19. In ima dva člena tlele. V drugem členu, drugi odstavek piše, preverjanje izpolnjevanja PCT pogoja iz prejšnjega odstavka se opravi, kadar je izdajanje oziroma ravnanje osebe, to ste vi, za katero se preverja izpolnjevanje pogoja PCT, mogoče, zanesljivo sklepati, da je privolila v pogled v svoje osebne podatke. To pomeni, da če ti ne prevoliš v osebne podatke, te on ne sme skenirati QR kode. Zapomnite si, drugi člen, drugi odstavek, odlok o PCT-ju. To je ena zadeva. Pol druga zadeva, ko je Andraž Teršek napisal, ki je kandidiral za ustavnega sodnika. PCT je nezakonit, protipraven in ne upošteva 17. člena uredbe EU 2020-953. To pa pomeni, nište ni dolžan upoštevati PCT-ja, saj se mora PCT izvajati v državah članici EU samo v času pandemije. Pandemija v Sloveniji ni razglašena. To je ena zadeva. Zdaj, kakšne možnosti imate? Vi sprožiti kazenski postopek proti varnostnikom ali tistim, ki zahtevajo od vas. Si boste tudi lahko pogledali izjava zaposlenega glede poziva delodajalca, ki podražitvi PCT potrdila. Skratka, oboroženi boste z znanjem, kako zaščititi svoje pravice. Zdaj, Jasna Martinjak je povezala kar precej ljudi za informacije, kako v teh turbulentnih časih se obrniti. Imate pa blok ustavnega pravnika Andraža Terška, civilna inicijativa slovenskih pravnikov, civilna inicijativa slovenskih zdravnikov, sistemski obrazec za opustitev cepljenja za prijavo neželenih učinkov po cepljenju, prasinikat, gibanje Triglav, staroveska skupnost. To so te zadeve, drugače ona je napisala še druge organizacije, bom probal zelo najdeti, ki se borijo za zaščito vaših pravic in osveščajo ljudi. To je Starovecka skupnost, Prasindikat, Zdrava družba, Gibanje Zedinjena Slovenija, Resnica, OPS, Društvo Beli, Sprebojena dežela, Biohumanizem, Odvetniki za človekove pravice, Slovenski zdravniki, Gibanje Triglav,
rodna zemlja s toplažnjivim medijem, obrazi ljudi, slovenski zdravniki, civilna inicijativa slovenskih pravnikov, odvetniki za človekove soboščine, maske dol, pisarna sonce. 50 strani je, 5 evrov stane, splača se vam jo imeti za začetek. Jasna si je res potrudila, tako da boste oboroženi. Ne? Če boste šli glih po kakšne kremšnite, pa vas ne bojo noc pustili na Petrol, recimo, da jih boste seznanili za tem. Skratka, tudi če oni zagrozijo, da policijo kličijo, imate tle vse navodile, kako ukrepati, da jih lahko kazensko preganjate. No, srečno. Blagoslov.